Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V vaši družbi pregled koroških dogodkov, v katerih si bomo ogledali, kaj vse se je ta teden dogajalo na Koroškem. Vsako leto, 10. avgusta, na dan, ko je bil rojen Lovro Kuhar, Prežihov Voranc, je na Prežihovi bajti v Kotljah srečanje, na katerem se spominjajo tega velikega pisatelja. In tako kot vedno, je bilo srečanje že 12. zapovrstjo tudi tokrat dobro obiskano. Srečanja pri Prežihovi bajti na pisateljev rojstni dan so postala stalnica v avgustovskem dogajanju v občini Ravne na Koroškem. Je v uvodnem pozdravu med drugim spomnila direktorica Koroškega pokrajinskega muzeja Brigita Rajšter. Iniciator in vsakokratni organizator je prav Koroški pokrajinski muzej, ki za vsako srečanje izbere posebno tematiko. V bistvu ta izbor se začne kar precej hitro, ali konec leta pred tem, ali pa kar v začetku tistega leta, ko je nekako dogajanje na Prežihovi bajti 10. avgusta. Vsebina je vezana bodi si na določene letnice, pomembne letnice iz življenja Prežihovega Voranca, ali pa tudi na samo njegovo literaturo, tudi neke določene stvari, ki so bile povezane z Vorancem, tako kot je recimo bila obletnica bralne značke. Potem pa vsebine, imeli smo recimo primer ženski liki v Prežihovi literaturi, ilustratorji. Predstavljali smo tudi posamezne umetnike, ki so naprimer Prežiha in njegovo literaturo izbrali kot motiv za svoje ustvarjanje, tako da tega je ogromno. Letošnja tema je bila povezana s Prvo svetovno vojno, ki se je začela pred 100 leti in v okviru katere je razen gorja nastala tudi posebna vojna literatura. Prežihov Voranc v vrtincu Prve svetovne vojne je bil naslov srečanja. Vsebinsko pa je vpliv te vojne na Prežihovo literarno dejavnost predstavila doktorica Petra Svoljšak, znanstvena svetnica in predstojnica Zgodovinskega inštituta Milka Kosa in podpredsednica Nacionalnega odbora za obeležitev 100. obletnice Prve svetovne vojne. Vojna, v kateri je bil Voranc aktiven udeleženec, je prav gotovo pustila pečat na mladem pisatelju. Prežihov Voranc, Lovro Kuhar, je šel v vojno kot v zgodnih 20. letih. Se pravi v dobi, ki je, ko se je kot osebnost oblikoval, ko je nosil sabo pravzaprav breme ali pa bi rekla dediščino prostora, iz katerega je izhajal, tako v nacionalnem jezikovnem smislu, tudi v socialnem smislu. In s to dediščino je on v vojno vstopil, pravzaprav jaz imam občutek že z zelo oblikovanem stališčem do vojne, zelo oblikovanem stališčem do svoje države, do Avstro-Ogrske, in to je ves čas nosil sabo. Prežih je imel do Avstro-Ogrske monarhije zelo odklonilno in negativno stališče, zato je leta 1916 prebegnil na italijansko stran, ker je, kot je dejal, izmed dveh slabih izbral po njegovem manj slabo stran. V odsotnosti je bil na vojaškem sodišču obsojen na smrt, do konca junija 1919. leta pa je bil v ujetništvu. Vojne na Prežiha je poseben še posebej zato, ker se je odločil za neko pot, ki na vse zadnje v vojni ni bila povsem običajna. Vojno ujetništvo je sicer bila neka običajna usoda vojaka v vseh vojnah, ampak Prežih se je odločil, da bo prebegnil. In odločil se je za, kot smo slišali, za manjše zlo, na vse zadnje tudi Italija ni bila nek zelo naklonjen nasprotnik, ker je stremela po slovenskem in hrvaškem slovenskem nacionalnem ozemlju. Vendar je njegova drža do Avstrije pravzaprav nekako narekovala, da izbere manjše zlo, da se bori proti Avstriji zato, da bo svojo deželo ali pa svoje dežele osvobodil izpod tega avstrijskega jarma. In to je seveda potem ves čas zaznamovalo tudi njegovo nadaljno usodo, njegovo dojemanje ujetništva, prizadevanja v vojnem ujetništvu, razočaranja v vojnem ujetništvu. Razočaranje pa je doživel tudi takoj po vojni. Ko je vstopil v svojo novo nacionalno državo, pa ga je v njej sprejel na vse zadnje avstrijski častnik, ki je takrat prevzel, kot vemo, vlogo sodnika. To so bile okoliščine, ki so potem vplivale na celotno Vorančevo pisanje. Občutek imamo, da so ga otopele, da so mu vzele nekega pisateljskega zagona, na vse zadnje je bil pa še mlad.
in na začetku ustvarjalne poti in se je ta dobrodob v bistvu zelo dolgo časa očitno v njem skupaj z razmišljanji, s sodrugi iz vojska ali z drugimi veterani, ne, se je ta snov gnetla in potem je dejansko nastalo po 20 letih, kot vemo, to veliko delo, za katerega ga dejansko lahko postavimo ob bok tem velikim tekstom o prvi svetovni vojni, o katerih govori cel svet. Na vse zadnje, tudi dobrodob je preveden v mnoge jezike in verjetno mu je potrebno samo malo zagona, da bi zažarel pravzaprav v tisti luči, kot mu pripada. In tega se zelo dobro zavedajo v Prežihovi ustanovi, ki je v zadnjih letih zelo aktivna na področju ponatisov Prežihovih del. V zadnjem obdobju, no, ki ga zaznamuje, bolj podarjena založniška dejavnost, sedaj pač upravni odbor se odloči, v katero smer bo deloval. V preteklosti še prej je bilo nekoliko bolj usmerjeno delovanje v socialne programe, štipendije, zadnja 4 leta pa nekako v založniški program, torej aktualizirati Prežiha kot pisatelja. In letos smo lahko predstavili že tretje knjižne delo, to je Dober dob. Ob 100. obletnici začetka prve svetovne vojne smo se skupaj z založbo Beletrina odločili, da aktualiziramo torej ta Prežihov vojni roman. Bilo je to načrtno izbrano, kar seveda je temu posvečena večja medijska pozornost, siceršna pozornost, tako da slovenske knjigarne imajo pravzaprav vseh svojih enotah, mladinske knjige in še druge, stojnico, prva svetovna vojna, tam je nekje 10 do 15 knjig in seveda na enem izmed teh mest je sedaj Dober dob, ker je bil ponovno izdan, drugače je bil pravzaprav nedosegljiv v knjigarnah, tako da smo ga dejansko spravili do možnih rok bralcev v vseh slovenskih knjigarnah in pa je dostopen seveda tudi skozi druge načine. Že kar nekaj časa pa razmišljajo o obnovi skednja in širitvi vsebin na Prežihovi bajti. Ja, res je, v teku je priprava investicije, torej da to Prežihovo bajto, ta spominski muzej razširimo v spominski park, ker bi tej hiši dodali še sosedno hišo, skedn, bivšo gospodarsko poslopje in ga preuredili v etnološki muzej, ki bi vključeval preditveno dvorano, sanitarije in tudi postavitev stalne kmečke zbirke. Vse to imamo že pripravljeno, manjka nam še en detalj, to je seveda denar. Smo se že prijavljali na evropske razpise, bili žal neuspešni, tako da bomo iskali drugo priložnost. Projekt je velik nekje okrog 200 000 evrov, do sedaj pa smo torej to odkupili, je v lasti občine, tako okolica kot tudi ta skedn, dostopna pot, obeležje, skratka uredili vse te pravno-formalne pogoje in čakamo torej na ta investicijski ciklus, medtem pa kot rečeno sedaj delamo razne programe, založniške, preditve, kot je festival Solzice, kot je zdaj literarni tečaj, ki teče in vse zadnje so tudi kot to Prežihovo srečanje na Prežihovi bajti, ki je danes. V okviru literarnega natečaja Mati Solzice, ki ga razpisuje kulturno-umetniško društvo Kun Kuo, vabijo mlade avtorje od 16. do 18. leta, da do konca oktobra pošljajo svoje dela na temo Koroške pokrajine. 11 najboljših bo do konec leta izdali v knjigi. Prežih navdihuje torej tudi mlade in je očitno še vedno aktualen, ter še vedno tudi privabi precej obiskovalcev na Prežihovo bajto. Ja. Prav vesela sem, ne presenečena, ampak prijetno presenečena, da je tako, kajti tisto prvo srečanje, ko je bilo ob 110. letnici Prežihovega rojstva, je bilo tako narejeno, mogoče pa bo, mogoče se bo prijelo, že takrat smo si kar na hitro nadali ime tradicionalno, pa smo upali, da to bo in zdaj po 12 letih so ta srečanja ljudje prijeli za svoje, vedno se dogaja 10. avgusta, ne glede na to, kateri dan je. In mislim, da smo že kar se razširili čez meje same Koroške in da smo prisotni tudi v Sloveniji s tem dogajanjem. In ker je bilo letošnje dogajanje posvečeno prvi svetovni vojni, je tudi Koroški oktet, ki je prireditev obarval s petjem, izbral to vrstno vsebino pesmi. Kje smo mi? Pokopali slovenske fanti. Oj, dome, dom, slovenski grad. Oj, dome,
Prešerno na Koroškem je obdana s hribi ter številnimi kmetijami in kar samo po sebi umevno je, da se kmečka opravila pojavijo tudi v okviru Koroškega turističnega tedna. In takšen kmečki dan je bil v Črni v nedeljo, veliko število gledalcev pa je dokaz, da si stare običaje radi ogledajo. Številni Črnjani in okoliški prebivalci so napolnili središče Črne, ko so si prišli ogledati prikaz kmečkih običajev. Očitno je ta dogodek zadetek v Črno, kot bi dejala županja Romana Lesjak, ki se je skupaj s predsednico tamkajšnjega turističnega društva Štefanijo Emeršič v Črno pripeljala na čelu povorke s kočijo in kar trikrat zaokrožila v krožišču. Kmečka povorka, ki smo jo pred nekaj leti ponovno oživili, je vsekakor velik prispevek k koroškemu turističnemu tednu. Ohranja stare običaje, prikazuje šege in navade tukaj v našem kraju in zato se mi zdi res, da je to folklorno izročilo več kot pomembno za sedanjost, saj hkrati s tem priznavamo ljudem, ki so v preteklosti delali določene dela oziroma opravila, da znamo to ceniti tudi v sedanjosti. Organizator kmečkega dneva v Črni je tamkajšnje turistično društvo, ki vsako leto k sodelovanju povabi okoliške kmete, ki si potem sami izberejo opravilo, ki ga bodo predstavili. Ja, v glavnem. Malo se pogovorimo, v glavnem si pa oni sami izberejo vsak pač po svoje, da se ne ponavlja, da vsak nekaj svojega predstavi. Tako da bi lahko rekla, ja, vsak svojo si izbere sam, kaj bo predstavljal. Vsako leto nekaj dodamo, da je pač ljudem zanimivo, če pridejo tako kot običajno ljudje z našega konca, ki že malo poznajo, da spet nekaj novega vidijo. In imeli so kaj videti. Saj so na 10 vozovih pokazali, kaj in kako so včasih delali in tudi praznovali, ter se imeli lepo. Ja, mi predstavljamo steleraju. To je običaj, ki se je izvaja v jesenskem času, to je v drugi polovici oktobra in takrat so pač spravljali kmetje steljo iz gozda. Ponekod so pač sami spravljali že čez leto, kjer pa niso, so pa ponavadi za jesenski čas spravljali steljo. To pomeni, da so še druge kmete povabili, domačine, krajane, da jih je čim več pomagalo potem pri steleraju. Se pravi, to je določen čas, kdaj je potrebno to delati? Ja, to je pred zimo in so potem nekateri že pred zimo spravili steljo, nekateri pa so steljo pustili do zime v gozdu in so kasneje potem spravljali po snegu ali pa sanmi vlekli do kmetije. Kaj se je potem zgodilo, ko je bilo delo narejeno? Ja, takrat je bilo najbolj pestro, takrat so se pol največ nasmejali, igrice so se igrali, krompir so lovili. Potem pa seveda tiste rihte, ki so jih imeli, a ne? Veliko hrane, to je predvsem značilno pol konc steleraje. In takrat so potem pač gospodinje veliko napekle, da je res bilo, kateri zapiski pravijo, celo 20 riht. Danes bomo prikazali na vozo staro čebeladene kraniče, ko imamo, kak so včasih pred 100 letimi čebeladili, to so kraniči. Ki čebele samo nabirajo in same ustvarjajo si dom. Delajo se tovje po svoji želji, po čelesu pa kakakoli, ko pa čebela rabi med, pa odpre in izreže med in strt skupaj ven. In to poli precedi na toploti, da med oteče in ima ločeno. To je najbolj preprosti način do meda, no. Ja, čebeladen. Pa imamo koš, čebelarski koš, ki se čebele noter, same tudi noter delajo svojo družino in tudi to moraš vun narediti. Pol imamo staro čebelarsko točilo, leseno, ki je res samo z lesa naredil, da dajo srnice noter in to zavrtijo, pa ustvari centrifuga, da med ven steče. No, zdaj novejši imamo pa opazovalni pan, ki ga tudi imamo na vozu. Celo življenje samo govorimo o tem, da moramo čebele ohraniti, več nismo, ni naš obstoj. Predstavljamo striženje ovc, pranje volne. To se zdaj dogaja ročno, zdaj danes bomo pokazali ročno, drugače se pa to striže že na strojno.
oni dve ženske bo ta strigle, dve ženske bo ta strigle ovce, dve bo ta prale volno. To je to. Ena bo filca. To še počnemo, redimo 70-80 ovče, samo zdaj jih strižemo strojno. Ročno ne več. Ja, to predstavljamo, ko so včasih predle, pa štrikale, pa ovce so strigle, pa tak. No, najprej bi morala ovce reči, da so strigle. Pa so pa predle, pa štrikale, pa kaj svim. Danes se pa to ne dela več, ne? Ne, čist malo kje še. Pa nas še. Aha. Jo. Pravi, redno še to delate? Ja. Tako da, tol da v spominu je še. Pa potem kaj mlajši rodovi še znajo to? Ja, zdaj je že tako redko se da, nevredno. Čist malo kje, tako da bi v vsakmu kraju mogoče en ali pa te starejši smo obnemoli, te mlajši pa nimajo tako vole, da bi, ja. Ja, pri vas je očitno ta vola bila. Ja, seveda prej, ko sem še mlada, bo mrla, ne, ja bo vola ali ne. Aha. Ja. Zdaj pa mladi, vaši mladi delajo to, znajo? No, hčerka krtači, ja. Tako da, mogoče pa še boje. Boje, boje. Ja. Če malo nekaj znajo, pa bojo še do konca naučili. Ne tako. Se pravi, pri vas mlajši rod tradicijo drži naprej? Ja, ja, seveda, seveda. Saj to je že vnukinja tudi zraven, tak da gremo počasi naprej vsi s tem. Malo vas motimo zdaj pri delu, a ne? Ja, fest. Fest. Fest, pri moj duži, da fest. Neki metraca kot tu, ne bo kaj. Tak da bomo mogla počasi modva nehat. Ne, zdaj sva šele začela, boste na hitro povedali, kako poteka šnop skuha. Tak je zajebano, tak je zajebano. Ja, ja, najprej moraš babnico pod roke v les pošla, da ti kaj ne bere, da imaš kaj zakuhat. Pa moraš čakat, da se Bog usmili, da što vse skup malo zavre. No, zdaj smo pa što. Zdaj pa se jaz matram, pa probujem, pa tek. Malo me že tek matra, zdaj tudi, ko sem že malo kako što, da vidim, a je sploh kaj zaki ali ni. Bo, če ga nov zmanjkalo, bo. Učinek v glavnem je. Bo. Se pravi, gospa je bila uspešna v gozdu. Je bila, je. A je skomplicirano, da je res potem dober šnop? Je komplicirano. Fejst je komplicirano. Ja? Ja, mora tak rahu, mora se lepo odevati. Luft ne smije na te zrom pred. Če luft pride, ne, ter je vse hudič vzel. Se je skisalo. In te zdaj vas muči? Ja. Oj, ki mi je dobro šel. Potem vam želim, da ga znova zanetite in da bo dober šnops nastal. Ja, upajmo. Vi pa pletete košare, a je to danes še aktualno? Ja, čudno malo je takih, da še kjeri hoče, no kar so starejši, mar si kjeri zna, samo noče več noven, ker je pravzaprav je kar zahtevno delo, pa zaslužka nitve je več bolj hubi. Imel bi mar si kdo plačil, pa neč. Kako dolgo pa recimo potrebujete, da eno košaro naredite? Ja, in tako veliko košaro predim, da ves material pripravim, pa da se zaplete, pa to eno dnevo nisi fertik. Po pa, če računaš 15 evrov, je pa vsakmo tako grozno veliko. Se ne splača več tek delom, no, da mi pricajt mine tak za hobi bolj, kot pa za drugo. Mlatiči, dobite jih toliko skupaj, da lahko potem naredite skupino? Ja, zdaj smo že svoje otroke začeli voči, da se naučijo, pa da mlad je zravno. Brat mlate, pa moja dva sina, reče pa tudi od sestre, sin mlate, da zdaj imamo kar fajn že ekipo. To je več ekip, več številčni so lahko, ne? Ja, lahko je tudi od ena pa do osno. Nekako se sliši potem, kako že? Ja, tiste pa včasih, kako je, čez en mlad je samo baba srat. Če pa štiri je pa vsakem kotu bik na poti. Več muzike. Pa to se več ne uporablja? Ne, zdaj se ne nucaš to več, zdaj so v kombajni včasu pa na roke želi. Pos pa najprej uštrajfali žito, pos ga še pa zmlati, da so res čedno vun spravili žito iz klasja. Pa tole imamo vetnek, da se žito izčisti od plevel in razne drugih primisi, kar še ostane neter. To je zadnja faza, preda se žito pol lahko že da v mlin, posuši pa se da pol v mlin.
Ne, danes posebno v našem kraju tek skorne se je več nobeni. Pravi, da se to ne splača več, da se, ker so le bolj strme kmetije, tudi ljudi ni več veliko na kmetijah. V času pa bile to hlapsi, da je bo to veliko ljudi in je bo to bolj tako zimsko upravilo, da so to po zimi pol pripravljali žito pa košto do neki za seto, neki so pa za kruh imeli pa za razno krmo za svinje. V Črni pa v kmečki povorki nismo videli samo starih običajev, ampak tudi novost, inovacijo, ki jo je pogruntal gospod Janez Keber iz Koprivne. Danes bom predstavljal neki popolnoma posebni stroj, ki pa navadi sem jaz po šetih vsako leto kopu žgal, vogle sem kupil. Za spremembo sem pa naredil, eno leto sem delal ta stroj, to je stroj za sekance. To je sekalnik za biomaso, za razne hlodovina grenetra ali pa razne materijal, polje pa rezultat, tako je. To pride pa pol ven, za peči. Da ga pa predstavljam, tudi kot vogler sem napisal najmaj ime, ker sem jaz bil prvi, prvo moje zaposlitev je bila vogler. Zdaj ste se pa modernizirali. Tako, stroj sem delal sam, popolnoma sam. Eno leto sem ga delal in načrt je v glavi, nič napišem kaj, take stvari. Tak da vam povem odkrito, da je bilo že tako naporno, pa toliko misli, da mi je že glava skozi lasi on pogledala. Se pravi, bi še enega znali zdaj narediti? O, vojaka moč, samo zdaj, če smo čisto odkriti, od 80 naprej je bolj težko. No, če pogledamo njega in njegovo pogruntavščino, očitno ni ravno težko. Kot tudi ni težko privabiti kmetov k sodelovanju in tudi ne občanov k obisku prireditve. Letos so na obisk prišli tudi gostje iz Murske Sobote in seboj prinesli prekmurske dobrote in svoje izdelke. Ja, danes se predstavljamo že štirimi stojnicami in sicer vino naše, ki zraste po Goričkem. Potem imamo nakit, ki ga izdelujejo naše študentke, ki so pač brez službe in se s tem morajo nekako preživljati. Domačo peko peciva. Prekmursko gibanico smo prinesli, pa posolanko, to so prave prekmurske jedi. Obenem se pa malo tudi obnašamo ekološko, glede na to, da je fejs aktivno zdaj manj uporabe plastike in tega. Iz tekstilnih ostankov, tapetnikov, zašijemo določene izdelke, ki so spet uporabne. Ti materiali se dobijo zastojno donatorjev, zato so tudi primerne cene, zelo majhne, 2, 3, 5 evrov. Vse pa izdelki koristne. Kmečki dan v Črni na Koroškem očitno dobiva širšo vsebino in seveda je kar samoumevno, da bodo z njim nadaljevali tudi v prihodnje. Je tudi vaš dom za tohe oprašen in plesnil? Privoščite svojemu domu bolj zdravo rešitev. Mik okna z edinstvenim prezračevalnim sistemom Mikrovent, ki vaš dom napolni svežim in čistim zrakom tudi ob zaprtih oknih in brez izgube toplote. Mami, res diha. Kaj diha? Okna. Zdravo udobje, ki ga lahko privoščite svojemu domu in najdražim. Mik, okna, ki dihajo. Prejšnjo soboto so v Zenico preplavili zvoki dalmatinske glasbe in pesmi, ki je svojim melosom znova privabila izjemno število obiskovalcev, kar je dokaz, da imamo Slovenci še kako radi te zvoke in da so nam zelo domači in zelo dobro poznani, saj je občinstvo kar prepevalo z nastopajočimi. Lansko leto so v okvir vuzeniških dnevov prvič uvrstili dalmatinski večer, ki je presegel vsa pričakovanja in kar normalno je bilo za pričakovati, da bo tudi letos. In je bil. Ja, res, to je naša lanska novost, ki se je odlično prijela. Sama ideja je sicer prišla od mene, ker imam sama zelo rada to glasbo, ker sem zelo rada na morju. Očitno tudi vuzeničani in vuzeničanke to dobro sprejemajo. Kakšen je bil odziv na lansko letni večer? Velik obisk v šotoru je v bistvu bil tisti največji pokazatelj, da moramo nujno ponoviti. Kakšen pa je ključ za izbiro gostov?
Ključ je v bistvu preprost, kontaktirala sem par klub, najprej slovenskih, potem smo šli tudi malo čez mejo in se kar nekako sama odločila, tako da to je to, čisto preprosto. Sama pa se je Anja Vajde odločila tudi za sovoditelja, Matjaža Jeznika, ki pa je v enem letu od mornarja zelo napredoval na karierni lestvici. Ja, kar precej, lani sem bil čist navaden mornar, letos pa že, kot vidite, kapetan. In kaj je temu botrovalo? Ja, tista ta prava dalmatinska glasba, tisti melos me je potegnil, pa videl sem, da tile dalmatinci kar znajo z ženskami dobro operirati, pa sem se odločil, da se bom tudi jaz v te pomorske vode podal in bom videl, če se mi letos kaj obnese, no? Po koncertu, mogoče bom kake obježevalke več imel. Potrebno kakšno operacijo narediti. Ja, bom videli, no? Neko se ne ve. Lansko leto je vmes tudi zapel, kar je leto storila Anja, sam pa ni več pel. Ja, lani sem mogoče malce preobremenil glasilke in jih zdaj malo pač so še vedno počivajo. Naslednje leto bom pa zagotovo spet pel. Še dobro, da pevci nimajo tako občutljivih glasilk, saj bi jih slišali samo vsako drugo leto. Tako pa smo letos znova uživali v odličnem petju klape Mali grad iz Kamnika in hrvaške klape Kvarner iz Bakra pri Reki. Seveda se takoj poraja vprašanje, odkot pravzaprav ideja za klapo pod Kamniškimi planinami. Mi smo nekako že 10 let smo se ukvarjamo s to glasbo dalmatinsko, zbrali smo se v bistvu Kamničani plus ene dva starši drugih krajev. To nam je nekako zadušo, vsi smo še iz nekih drugih pevskih sestavov, ki malo bolj zahtevne pesmi pojemo, ampak to nam je pa zadušo. Tako da, veste sami, ki če slišite te pesmi, da se vam mečken odprejo se skupi. Mal gre na jok, mal gre na smeh, pa se to dogaja bolj. Ne? Ideja je bila v domačem okolju odlično sprejeta. Ja, moram reči, da v Kamniku, ko smo imeli ta prvi koncert, smo imeli se crveni, zelo mehni dvorani, nismo vedeli, kaj se bo zgodilo, ampak je bila fulna bita, tako da na medalj to res eno tako energijo in smo potem pa napolno in naprej. In to je verjetno povsod tako? Ja, kar ja. Moram se pohvaliti s tem, da nas povsod dobro sprejmejo. Tako v Sloveniji, kot tudi recimo, če gremo pet na Hrvaško, nismo nič slabši od njih, nismo nič v podrejenem položaju, tako da je to kar. Lepo, no. Podobno pa se dogaja tudi klapi Kvarner, ki je seveda iz kvarnerskega okoliša, a je pogost gost slovenskih odrov. Jo, mi smo uvijek, vrlo često nastupamo u Sloveniji, preko naših prijatelja klape Mali grad iz Kamnika. Njihovi smo gosti već skoro 10 godina, ako se ne varam. Ja, svake godine nastupamo na njihovoj smotri klapa koji oni održavaju u Kamniku, a slovenska publika nas prihvati kao svoje, stvarno. Pa kaj mislite, kaj je tako čarobnega na dalmatinskih pesmih? Pa to je možda jedan čar egzotike, čar mora. Mi smo tu jako blizu, svi zajedno. I vaša generacija je odrasla na moru, prve ljubavi su bile na moru, prema tome, ja mislim da je tu ta kemija. In ta kemija je osvojila tudi vuzeniški šotor, ki se je napolnil do zadnjega kotička, pa še premajhen je bil za vse, ki so želeli skozi pesmi podoživeti košček Dalmacije. Obiskovalci so uživali in pri mnogih pesmih tudi zapeli z nastopajočimi. Dalmatinski večer prevlače mnoge vuzeničene in bližnje okolice, ker je to en poseben spektakularen večer. Mi smo veseli, da se to dogaja. In želimo še več vsake večeru. Enkratno, ja. In radi poslušali? Ja, zelo. Ker so lepe pesmi. Ja, meni se zelo dopada. Sploh ko Hrvati pavajaj. Ker boljši pavajaj, mislim. Pri njih je že jezik in bolj gre. Zato smo prišli pogledat, ne? Je fajn. Ja, upajmo, no. Lani je že bilo. Zakaj mislite, da imamo Slovenci tako radi te dalmatinske pesmi? Ha, kaj ne rečem. Naših ni, preč takih klap ni, ne? In dalmatinci so le dalmatinci. Dalmatinke so pa še boljši, ne? Odlično. Super. Samo da ne bi pa je sad začeli. Zakaj mislite, da imamo Slovenci tako radi te dalmatinske pesmi? Ja, kaj pa se mi tak melos je zanimiv. Ja mislim, ko se začenja ta vuzeniški program,
je to odlično. Mislim, da je to potegnalo vse ljudi, koliko je še tu kakšnih prisotnih. Mislim, da, da ne samo za Vuzinico, za celo Koroško, ker Dalmatinci vemo, da dobro prepevajo, da so taki ljudje, ki so dobro, mislim, dobro delajo, dobro prepevajo in še boljši ljubimci so, tako da naše žene prihajajo na njihove koncerte pa njihove prireditve krade. In ker možje to vedo in ker želijo, da se imajo njihove žene lepo, jih zato spremljajo, saj je bilo razmerje moške-ženske v šotoru kar izenačeno. In kot smo videli, so vsi uživali. Tudi župan Franjo Golob, ki se mu je po napornem kolesarjenju na Kaštivnik kar prilegla prijetna pesem. Dalmatinske klape še vedno pričarajo svojo urico dve in to čutimo tudi v Uzenici. Že drugič za povrstjo pripravljamo ta festival dalmatinske glasbe in tudi letos se je dobro odneso, kot je videti in vesel sem, ponosen za to, da so organizatori te prireditve vztrajali pri tem in tudi letos že na okrogle 20. Uzeniške uvrstili ta večer dalmatinske glasbe, ki se je dobro prejel. In kam ga v spominih popeljajo dalmatinske pesmi? Ja, glejte, vedno je ta spomin, ki te veže na, na more, na ljubezen, na tisto prečudovito naravo, ki se odvije v samo tam, kjer se piše tudi ta glasba. In eden takšnih je tudi ta naš že dolgoletni prijatelj, tudi na Koroškem, Oliver Dragojevič, ki je znal izpod peresa napisati toliko te tradicionalne dalmatinske glasbe in Vuzeničani, Korošci in vsi Slovenci pravzaprav znamo te dalmatinske skladbe tudi na pamet in slišali smo danes v šotoru, kako je odmevalo. Odmevalo znotraj šotora, še lepše se je pa slišalo od zune. Res je, v Vuzenici pa niso pele samo klape, ampak vsi obiskovalci. Vzdušje je bilo enkratno, tako pri klapah, kot tudi kasneje, ko je na oder prvič v Vuzenici stopila Tanja Žagar, ki je prava energijska bomba, bi lahko rekli, in še kako dobro ve, kaj si občinstvo želi slišati in videti. Priznati moramo, da je oboje prijetno. Tako kot je bil prijeten cel dalmatinski večer, ki se ga boste lahko ogledali tudi v programu Koroške regionalne televizije, sedaj pa le za pokušino. Podveljki so v okviru občinskega praznika pripravili tudi prireditev Dara župa, kjer so kuhali gobo juho in ajdove žgance. Ekipe so bile iz Prekmurja, Dolenske in Koroške in to, kar so skuhali, je bilo res dobro, kar seveda ni čudno, saj je skuhano ocenjevala tudi strokovna komisija, ki je določila tudi zmagovalno ekipo. V Podveljki je dišalo daleč naokrog in seveda kar vabilo k pokušini Darih žup, ki so jih tam kuhali. Ideja za tekmovanje za kuhanje gobove juhe v kotlu in ajdovih žgancev, ki so jo poimenovali Dara župa, se je porodila v Društvu podeželskih žena Brezno Podveljka. Na kuhanje Dara župe smo prišli zato, ker občina Podveljka letos prvič v svoji vaški skupnosti Podveljka praznuje praznik in smo se potem je župan rekel, veliko hodite okrog na razna tekmovanja, pri nas pa se nič ne zgodi. Ne? In smo potem na to idejo prišli pa smo rekli, ok, zdaj imamo priložnost pa pokažimo, ker pa že posod kuhajo gola, že bograče, ne vem, pa sem se z gospodom Janezom Komarjo iz Slovenjgraške živilske šole, tam je nekdaj bil zdaj upokojen, pa sva se pogovarjala, pa sem rekla, daj ima skupaj eno idejo, kaj bi bilo. No in potem smo prišli do te gobove juhe, pa ajdovi žganci, kar se mi zdi, da je ena taka zelo dobra stvar. Absolutno dobra stvar, ki je navdušila tudi župana občine Podveljka Antona Kovšeta.
Mi smo to z veseljem sprejeli, to pa predvsem zaradi tega, ker je letos v vaški skupnosti Podvelka občinski praznik in to prvič bi rekel v teh 15 letih, ker je pa že bil tudi vaške skupnosti Podvelka, ampak takrat smo zmeraj imeli v Brezno. Zdaj je bila pa njihova želja, da tu želijo, sicer bo nas malo več stalo, ampak smo privolili v to. Malo je treba tudi popustiti, glede na to, da se potem ugodi prebivalcem. Ja, res je. No, vse pa vete, letos je pa tudi še predvolilno leto, pa že skoraj ne moreš nikde reči ne, ampak ja, bomo poskušali urediti in tako smo tudi uredili. Ob tej priliki bi se seveda zahvalil tudi podjetju Marles, da je nam odstopilo to, ta prostor tukaj in pa seveda vsem krajankam in krajanom vaške skupnosti Podvelka, da so pomagali urediti ta prostor. Prostor, ki je kar vabil h kotlom, kjer so se zbirale sestavine za odlične gobove juhe. Receptov zanje pa ni bilo ravno enostavno izvedeti. Joj, to pa res skrivnost. Je ena posebnost je, da so vse ekološke sestavine, zato bo zelo dobra juha. Za čimbe je pa največja skrivnost. Ne bi radi zdali. Vse sorte, malo je skrivnost. Gremo naprej, ja, se ne, se tako, tako, čuje. Vsak po svojem naredi. Ja, tako, ne bomo izvedeli, kako. No, bi že lahko, samo predolgo je. Mi imamo teko zravno robe, a ne tako, da ne, preveč zagovoriti. Lepo smo na čebuli prepražili, potem jurčke, zalili jih z malo vinčka, krompirček za čimbe in to je to. Na konci boš prišla dobra kisla smetana in juha mora biti dobra. Že bomo skuhali glibajovo, zato ki mora biti glibajova. Dodali bomo note, to so naše mojstre, kuharske prove ciganske, naše, ki skuhajo joko dobro. Zdaj, glavne so glibaje, te je normalno mimo naredili smetano notri dale. Ostalo pa, ne bi jaz pravič rada, so že začeli malo nekaj mešati pa pražiti. Tu je tudi ljuka malo prisotnega dornavskega zraven, ker dornavski ljuk je najboljši, tudi za zdravje, pa za živce, pa za namazati, je fajn, če se namožeš, pa poješ ga, ne? Ja. Tak. Kakšne gobe imate? Lisičke, jurčke? Mi imamo glebaje, ja, jurčka, ta boljša glebaja smo mi prinesli. Sicer smo jamino brole, samo da nemamo cajta, pa smo je dosta dubli tudi. In res smo videli, kako se je dober meter v stran trudil njihov kuhar. Seveda, najprej s čebulo. Očitno tudi moški dobro obvladajo kuhanje gobove juhe. Kako te ne? Mi smo... Samo mešamo mi. Prave ženske mešamo, mi pa potli mešamo. Aha. Ne? A pa vi veste, iz česa vse boste danes kuhali? Mi imamo to vse v glave, splanirano, brez vsega papira, brez vsega. Aha, iz česa pa? To pa je naša skrivnost, kot je polje, kot je akustik, kot je fertik. Kot je fertik, te vam povedam. Se nekaj poka tu pri vašem pisku? Ja, imamo tu drva pokaje, tako je. To so pohorske drva naše. A ste sabo pripeljali? Ja, mi smo sabo pripeljali. Mi smo vse na ziher gremo. Aha. Imate vas zelo zanimivo ime? Do mi? Ja, imamo, kako te ne? Cigane. Mi smo bili cigane, družimo pa se s črnimi. Zdaj, glede na to, da vemo, kaj cigani delajo, gobe ste nabrali ali kako? Kako te ne? Nabrali ali vkrali? Ne, nabrali. Ker mi smo pošteni cigani, ni tate. Aha. Samo za denarnice pa skomite. Ja. Gob ne kradete denarnice pa? Ja, če kaj noteči, pa ne pa vrnemo. Ja, marsikaj smo izvedeli ob tem kuhanju juhe. Etnološko društvo Cigani iz Dornave je tudi zelo lepo okrasilo svojo stojnico. Povedali pa so nam, da se imenujejo Cigani zato, ker je nekoč dornavski graščak sprejel Cigane, med tem, ko jih je ptujski zavrnil. Od tot, tam so lahko prenočili, zjutraj pa so morali šotore pospraviti in odite. In od tot so hodili prosjači od hiše do hiše. Ljudje so bili dobri, so jim davali darove, najrejši pa so imeli kokoši, se pravi takrat crknjene, pa oblačila, pa seveda ostalo hrano. Tako, da so dornasi posnemali njihov način življenja in so se oblekli po leto 1950 v cigane. Prvotno so začeli ob
cestah kurite ognje in so se zbirali nekako, cela ulica se zbrala in kurila, in kurila ogen. To se je dogajalo v času pusta, kasneje pa so se organizirali in začeli obiskovati povorke širom, se pravi prvo na Ptuji, pol pa širom Slovenije. Dornavski cigani so bili še posebej veseli, ko so zagledali župana občine Mislinja Franca Šilaka, ki izhaja prav iz njihovega kraja. V Podvelko pa je seveda prišel poskusiti Daro župo, pa malce tudi navijat. A za koga? Saj so bili kar dvojni njegovi, iz Mislinske doline in iz Dornave. Kaj dileme? Ja, imam šanso, da bodo moji prvi, zdaj pa katerikoli že bojo. Res je. In tako, kot se je počutil domače pri Mislinski, se je tudi pri Dornavski stojnici. Prav gotovo zelo domače, nekako v spredje prihajajo spomini iz mladostnih let. Tukaj so moji prijatelji iz Dornave, etnografska skupina Dornavski cigani. Tudi sam sem bil med njimi v otroštvu, večkrat v povorki na Ptujskem karnevalu. Tukaj so tudi vitezi pesničari, katerih član sem še vedno in še posebej vesel sem, da so danes tukaj na Koroškem z nami. Na Koroško pa je skupaj s turističnim društvom Lipovci prišla tudi kraljica Buč. Kraljico izberejo na podlagi tega, da kraljica da nekaj, poda nekaj znanja v Bučah, se predstavi in potem je njena naloga, da zastopa turistično društvo, hodi z njimi v krog ter predstavlja vas. In kaj je najpomembneje pri Bučah? Kaj je najpomembneje vedeti v Bučah? Najpomembneje je vedeti v Bučah to, da kaj je v njih, da je kaj iz njih delajo, kakšne vrste poznamo. Koliko vrst Buč poznamo? Poznamo pa veliko, zdaj točno število ne vem, niti sama, je pa veliko. To pa verjamemo, kot tudi verjamemo, da ni enostavno skuhati dobrih ajdovih žgancev. O, ja, ja, težko. Že gnesno šikti sem pire krompir delala, zdaj so še mene ajdove žgance spravili. Kakšen je recept recimo za pravilne, za prave domače ajdove žgance? Prave take koroške žgance, ki jih danes delamo, smo jih lepo prepražili, moko da zadiši, lepo se prepraži in potem fajn zalije. Zdaj bomo to premešali, pustili malo stati in potem pa še pridejo cvirke. A je hudo? Ja, malo je, ja. Malo je vroče. Beksl. Kaj se menjava ta? Ja, seveda. Kdo je bolj močan? Ja, verjetno moške, ne? Kako dolgo je zdaj treba to delati? Da ne bo grudec. Približno je ne, 15 minut. To je dobra rekreacija, ne? Jo. Wow, super. Dobra, lahko pa tudi nevarna rekreacija, pa je nabiranje gob za juho. In to zelo dobro ve gospa Antonija Pušnik, ki se pri 89 letih še vedno odpravi v gost. Se mrte misli, da sem šla v hribno to. Pa le vidim tam pred sabo enih par in sem bila tako srečna, da sem se začela pet. Sem se mislila, to pa zdaj se pripela do tisigo. Pa se pod drevesca mira, gobice nabira, lesičke pridite v košaro. Rada jem iz vas obaro, Jurček, nic me ne brani. Mama te kozarec hrani, ti sem pa se prevržem na hrbet. Čujte pa, tak dal sem se bila, zabe so on skočile, so tak dal čele do pogoši, da sem jih tak dolgo mogla iskati. Da sem pa šla brez gob domo, pa s črno zodnico. To so toki dogodki, jaz vam povem, tak, da jih ne moreš verjeti, ampak so. Se pravi, predvidevam, da gobam več ne boste peli. Nikdar. Nikdar, pa te jim jih ne rodah, tak sem jim zamirila. Župo pa kuhate? Župo pa kuham za druge. Predvsem za druge pa so jo tokrat kuhale tudi vse ekipe. In to, kar so skuhali, je ocenjevala tudi strokovna komisija. Mi najprej seveda njihovo delovno površino malo pogledamo oziroma po njihovem štant. Ne? In to je prvi podatek, kako resno so se sploh lotili dela. Ne? Seveda pol pa sam potek in pa najbolj nas pa zanima končna faza, ne, to se pravi izdelek, ne, tako juhe kot žgancov. Kaj nas zanima pri tem, seveda izgled in pa vkus, kar je najbolj pomembno in pa von, ne, kar gre vse skupaj.
upam, da jim bo še kar ratalo, kakor vidim. Zanimivo je to, da so iz vseh koncev Slovenije skoraj, ne? In pa temu primerno tudi izdelki, ne? Predvsem juhe tu malo bolj izstopajo, ne? In nekako odražajo tisti konci, iz katerega prihajajo, kar je pa seveda zelo dobro došlo. In kakšno župo so skuhali? Dobro je, dobro je, res je dobro. Zelo dobro. Preveč gob je, edino droče v vredu, mesa pa ni. V gobi, v juhi je preveč gob. Ja. To je treba tudi razumeti, ne? Ja, ja. Ja, moram reči, da je res dobra župa, ampak dobra, zelo dobra, ampak moja žena, na njen okus sem pa navajen. Tako da, res, probal sem tudi pri Dornave, pri Ciganih, res izvrstno. Vsak ima pod svojem okusu, iz različnih krajev so tukaj in mislim, da je doseženo to, kar smo želeli. Na vsak način je bilo doseženo, saj so bile vse juhe odlične, kotli prazni, uresničila pa se je želja ekipe Društva kmetic Mislinjske doline. Bomo videli, kak bo izpadlo, mogoče bomo dobila zlata kuhlo. Tukaj je bilo izrečeno kot hec, ki pa je postal resnica, saj so si kmetice iz Mislinjske doline res prikuhale zlato žlico, srebrna je odšla v Dravograd, bronasta pa je ostala doma v Podvelki. Dovolj imam. Je tudi vaš dom za tohe oprašen in plesnil. Privoščite svojemu domu bolj zdravo rešitev. Mik okna z edinstvenim prezračevalnim sistemom Mikrovent, ki vaš dom napolni svežim in čistim zrakom tudi ob zaprtih oknih in brez izgube toplote. Mami, mami, res diha. Kaj diha? Okna. Zdravo udobje, ki ga lahko privoščite svojemu domu in najdražjim. Mik, okna, ki dihajo. Črna je tudi letos izdala knjigo, ki bo za prihodne rodove ohranila življenje ljudi v teh krajih v preteklosti. Življenjske poti nekaterih starejših prebivalcev občine Črna na Koroškem je njen naslov. V njej pa so zapisana pričevanja 14 občank in občanov Črne, ki nas opomnijo, da je bilo nekoč mnogo huje, kot je danes, čeprav se nam zdi, da je danes hudo. Predstavitev knjige Življenjske poti nekaterih starejših prebivalcev občine Črna na Koroškem je bila zelo dobro obiskana, s čimer so prebivalci Črne pokazali, da še kako podpirajo delo, s pomočjo katerega bo preteklost Črne v besedi in sliki ohranjena za bodoče rodove. Lansko leto so ponatisnili knjigo Črna in Črnjani, v tokratni pa je zapis 14 življenjskih zgodb pripovedovalcev, od katerih je najstarejši rojen leta 1922, najmlajši pa leta 1937. Marta Repanšek, črnjanska zbirateljica ljudskega izročila in etnologinja Marija Makarovič sta ustvarili pisno in slikovno podobo življenja ljudi, ki jih je zaznamovala vojna, ki jih je v času trajanja posrkala v svoje viharje, jim uničila otroštvo in mladost, njene posledice pa so ljudje trpeli na tak ali drugačen način še dolgo po njenem koncu. Ideja za to knjigo se je porodila Mariji Makarovič. Poglejte, že okrog leta 1990 smo začeli na Koroškem publicirati serijo življenjskih zgodb pod naslovom Tako smo živeli. Stvari sem publicirala tudi pri nas in potem nekako se nisem mogla ločiti o Črne. Lansko leto smo predstavili Črno in Črnjani. Jaz sem rekla, edina možnost, da še pridem v Črno, pa da še pridem na te moje ljube, drage koroške kmetije in k tem mojim dragim ljudem je to, da napišemo še eno knjigo. In napisali so jo. Neuničljiva Marta Repanšek je znova poskrbela, da košček črnjanske zgodovine ne bo tonil v pozabo. Vsako smrtjo gre v pozabo tisto, kar so doživeli naši predniki in mi imamo danes to, kar so predniki ustvarili, kar so živeli, mi smo njihovo nadaljevanje. Mi moramo to ohraniti. Sebi, zanamcem, ustvariti moramo eno vez, ker smo en delček časa, v katerem živimo in ker so bili tisti naši predniki, smo mi in to moramo dati naprej.
Vesela je, ker so dobili zelo dobre pričevalce, veliko jih je prišlo tudi na predstavitev knjige, ki so jim zaupali svoje zgodbe z različnih življenjskih področij. V vojnih časih so v domove hodili partizani, a tudi ostali. Pa Amerikanci je tudi bil pri nam. Pa smo prišli po njega, pa so ga pelali, so rekli, da gre nazaj v Ameriko, da so ga nazaj spravili. In vas je takrat strah bilo? Ja, sigurno, da malo. Sam se vsega navadiš. To je res. Ja, je res. Vsega se navadiš. A so veliko bili partizani pri vas? Ja, kar pokretna bolnica je bila. Tudi češ, tož črno je bilo eden. Se pravi, je bilo zelo nevarno tudi za vas? Ja, sigurno samo. Kaj češ? Pa so Nemci pol tudi kdaj prišli, so odkrili to bolnišnico? Niso. Prišli so pa že. Pos pa odli piri med. Piri. Krumpir piri. Ja. Nemci? Ja. Pa pa nebeden ni vedel, kaj bi redil. Pa sem se jaz gor prišla, nek sem v šolu hodila v Nemško. In ste jim ga potem naredili? Ja, seveda. Pa so bili zadovoljni? Ja, mi smo bili do vseh prijazni, do partizanov, do, do Nemcu, zato pa nas so pustili pri miru, tako da nas nekdo šibu ki kot. Jaz sem recimo videl, ko so napadli te partizane, kjer, katerih je bilo mnogo ruskih vojakov, ko so v Dravogradu pobegnili v partizane in so tu pol mrli brez orožja z bombam napadati Črno, ki je bila takrat nezavzetna in je tudi niso zavzeli partizani, so prišli prostovoljno Nemci. No in takrat sem jaz videl, ko so tile, ki so bile bombaše, jih je eksplozija razgnala, 20 v kosih in kojne in to, in to sem jaz videl in ko sem prišel, rekel domov, sem se samo jokil in sem imel posledice, ne vem kako dolgo pol v življenju, ker sem imel to sliko pred sabo. Gospod Peter Bogataj pa nam je zaupal eno izmed lepih doživetij v svojem otroštvu, ki mu ga je pripravil Anželakov Jože, ki se ga je sicer zelo bal. Takrat je vano petnega žaga. Še žage, ki obratvaja, pa tam on bil žagmoštar. On je del vse sorte, pa mena se čel, je rekel, ljuba duša, kako tuš pa je smrznil. Svana je, že ti pa boš hodiš. Neko ne moram, pač nimam. Drug dan me pa čaka, spet gremo šov, pop sem pojdi. Jaz se ga bav, tako mi kaj smo pa naredame, tja kliče, pojdi. Drži se pop, dekli pod pastega, pa dol vrši, pravi, pop, ja pa gr stopi. Jaz, šta gde z roke, z noge, nisem upal noge gr dat. Rekl, daj gr, jem nogo na risu. No, mi se to bo nevca čudno. Gre svinčen, ko bo šel šole, se bo gos, o, ljubo duša, kale bo. Mislim, bom šel, da se ga zognem, po lestu njemu. Kje, on je vedel, da bom to naredil, je prišel po prut, pa cokle imel čez roko, pa štufe pod pasti, da pa kaj štufe je kdej, gr, pa vedel, da sem dal štufe, gr, cokle, gr, pa sem vedel, kaj je v noge topu. Ja, pa vedel, to je bil november, kaj malo pa sneh vrgo, pa vidi, da je se v cokle hodil, je ljubo dušo, pa pa nimaš kaj drega dati, gr, cokle pa ne moraš hodil, nimam. Je rekel, ko šel šole, se vglas. Je imel pa še tisti mušter, moje noge, na papirje, pa toliko suhe naredi. Ja, tako bo gmetn. Tako gmetn sem bil, da je bo grozno. Kaj batn sem šel zahvaljovat. Ne rekel, daj mi pojte, kaj sem dolžen. Takrat jaz nisem imel. Je rekel, pobit samo, da se prežel v zimo. V tej knjigi izvemo tudi na svete glede zdravljenja brez klasičnih zdravil. No, za glavo bolj ali pa za vročino je mama šla pa je cel košt iz ga listja od bizovja nabrala. Pa dala kako rjuha, če je bila, če pa ne pa kako drugo coto. Gr čres pa otroka, gr položaj, pa vi vejte, da je to vročino vse potegnilo ven.
za prihlad glih tak tisti žavbi, žavbi na mleko, tisto smo pili. Pa malim dojenčkam je takle gr stepla belak, pa na cotko, pa takle na rokce, pa na noge. In za tizga pruha, to je pa tudi točno tak res. Ena stara ženka je bila pop, tako vete, so norili, pa zadrt se ni smel, kakor se je zadrl, je prišlo tisto vse podol in vete, kak je to čist plavo možno imel, pa joko se pa tak. Poček je rekla, jaz moram točno poštudirati, kak boš ti naredila, pa sama ga boš pozdravila mami. Pol je pa rekla, poišči čist črnega polža, tako da bo potreb, mislim, ja potrebuho tudi črn, črn, ne smej biti kake druge barve. Pa ga vrži na kar maslo, da je rekla, ali pa olje, no pač kar je. Vrži, pa kar vroči ga pol vzami, pa mu tak gr naveži, kakor boš pač mogla pa naveži. Še zdaj ni šel na operaciji za pruho, ko ga tak nima več. Ja, to je živa resnica, se brače, pa tudi živi. Ja, marsikaj zanimivega, pretresljivega in tudi koristnega najdemo v tej novi črnjanski knjigi, ki jo je izdala občina Črna na Koroškem in na katero so, upravičeno, zelo ponosni. Ja, današnja knjiga je vzrok za ponos. Predvsem zaradi junakov, tistih, ki s svojim pričevanjem dokazujejo, da se da tudi skromnim načinom življenja z odrekanjem oziroma pravzaprav z pomankanjem živeti dokaj lepo v smislu, da razmišljajo pozitivno, da so optimistični in pravzaprav so nam lahko vzor. Zdijo se mi junaki sedanjega in preteklega časa. Preteklega zato, ker so v svojem življenju morali dati veliko skozi, niso živeli lahkega življenja. Sedanjost pa bi pravzaprav lahko pokazala, da je le malo potrebno, da smo ljudje zadovoljni, da bi morali bolj ceniti tisto, kar imamo in ne nazadnje predvsem, da bi morali ceniti, da živimo tukaj v Sloveniji v miru in da nam ni treba pretrpeti vsega tega, kar so ti pričevalci morali. Zato mislim, da so res takšni junaki, ki si jih lahko vsi vzamemo za vzor. In te junake najdemo v njihovih mlajših letih seveda v knjigi tudi na številnih fotografijah, ki jih je za tisk obdelal in pripravil mojster fotografije, tudi Črnjan Tomo Jeseničnik, knjigo pa je oblikoval Andrej Knez. Očitno odlična ekipa, ki ustvarja odlične izdelke. V občini Podvelka vsako leto v okviru občinskega praznika pripravijo tudi vaške igre, kjer tekmujejo ekipe iz vseh petih vaških skupnosti v tej občini. Leto so se pomerili v Podvelki in tudi tokrat so bile igre pestre in tudi ne čisto enostavne. A tako tudi mora biti, da je za gledalce zanimivo. Vaške igre so del vsakoletnega praznovanja občinskega praznika v občini Podvelka. Tako je, vaške igre so rdeča nit praznovanj občinskega praznika in tudi ob 15. praznovanju ni nič drugače. Tudi letos se vaških iger udeležuje vseh pet vaških skupnosti, torej ekipe vseh petih vaških skupnosti in v teh dneh so člani pridno trenirali, slišala sem, da res vadijo neutrudno, ampak glede na to, da imajo igre torej tekmovalno noto, bo seveda zmagal tisti, ki bo imel danes nekoliko več športne sreče. Upam pa, da se bodo vsi kar se da zabavali. In to upanje se je podžupanji občine Podvelka Slavici Pečovnik Urh in županu Antonu Kovšetu, ki si je igre seveda tudi ogledal, uresničilo. Zabavali so se tako tekmovalci, kot ali pa še bolj tudi gledalci, ki jih je bilo iz minute v minuto kljub vročemu soncu več ob tekmovališču. Ekipe so se borile zagrizeno in tudi navijanje je bilo zelo glasno in spodbojajoče, tako pri članih ekip, kot tudi pri obiskovalcih. Zelo razvedrilna so bila tudi navodila tekmovalcem med samimi igrami. Sploh pri prvi je bilo pestro, ko so morali iskati kocke z zavezanimi očmi.
In je obstal. Seveda je bil potek iger rezultat intenzivne vadbe pred tekmami, kot so nam zaupali v šali seveda tekmovalci. Super, mislim, kakih trikrat smo trenirali, tako da se posebej pripravili, tudi nismo. Bolj ciljamo na srečo. Kakšna pa je bila prva igra? Mislim, da je nam šlo kar dobro, skladno s pričakovanji, tako da super. Vsak dan po 4 ure. Tudi če je šel deš, pa toča, ko smo... Se pravi, zdaj pričakujete zmago, absolutno. Ja, normalno. Ja, zelo naporne. Vadili smo dvakrat dnevno, zadnjih 14 dni, zelo smo se trudili, tako da pričakujemo tudi rezultat. Tak. Ne hecam se. Dvakrat smo imeli vaje. Važno sodelovati, ne zmagati, to je naš moto. Če bo pa kak pokal, pa ne bomo imeli nič kaj proti. Priprave. Ja, priprave so bile, kak naj rečem, nismo preveč imeli časa, ko pa smo se dobili, pa je tudi nekak šlo. Dež nas ni zmoto, kot vidite, tam od zadi imamo že tisti šotor bil postavljen, tako da smo lahko tam noter tudi opravili nekaj vaje. Je kar šlo. Ja, pripravljali smo se 2 do 3 dni prej, kakšno uro. Šli smo vse vaje skozi. To. In kakšne so se vam zdele igre? Igre so zanimive, smešne, tako da se imamo vsi fan. Pa je katera igra povzročala več težav kot druge? Najteže. Morda to ta zak, ko smo imeli prikrite oči, nismo nič videli, ko se težko znajdeš, radiš dobro orientacijo, to daš najteža. Glede na to, da imamo največ nogometašov v naših vrstah, je bila najtežja žoga, ker tam smo najbolj falili. Sicer ne vem kak, ampak tak se je pač zgodilo. Bomo videli, kako bo zdaj tu. Na treningu nam ni šlo. Kako ima lahko ista stvar pri različnih ljudih različen učinek? Najlažja z žogo, ko moraš gol zadeti. Pa so zadevali gole, eni bolj, drugi manj uspešno. In utikali palčke v steklenice. Nosili fižolova zrna na slamici v košaro na drugo stran igrišča in nalivali vodo v vedro po posebnem postopku. Seveda so vse ekipe imele tudi svoje džokerje, od majhnega avtomobilčka do velikega psa, barbike in svisca. Ekipa z Kaple pa je imela žabo. Zakaj pa prav žabo? Pri nas na Kaple je eno zelo znano v domu v jezero, ne? Včasih so ne tudi kakšne žabe, ampak se zelo radi kopamo v njemu, ne? Tako da dobrodošli pri nas. Žabe so morda dobre soplavalke, kot džoker pa žaba za zlato ni zadoščala. Je pa Kapelčanom pomagala priboriti srebro. Bron je šel v Lehen, zlato pa v Ožbalt. Ja, fajn občutki so zmagati nekje druge, ne na domačem. Čeprav smo imeli zelo dost naših gledalcev z Ožbalta, je dosti prišlo nas bodriti, tako da splačalo se. A je bilo težko? Ne, saj sreča je, mislim, da smo zelo izenačene ekipe vse bile, mi smo pač danes srečnejši bili. Kjera igra vam je šla najlažje? Ja, saj sem rekel, žoga je bila naš skriti favorit, ampak je šla najteže. Tako da mislim, da tiste prva, ko smo pobirali kocke, to bilo najboljše. Barbi, ko ste prav vložili? Ja, ja. Mislim, da smo edini, ki smo jo, da smo najboljše vnočili. Ja, včasih lahko tudi kakšna barbika prinese srečo. So pa vsi tekmovalci za grizano borbo prinesli veliko razvedrila gledalcem. Ja, seveda se je to zanimivo, se to mora biti v kraju. Prav da je tak. E, greste večkrat pogledati vsako leto? Vsako leto, prej smo tu tekmovali, par let smo tekmovali, smo bila oba dve ekipe, zdaj pa so mlade in zdaj pa jih samo navijamo pa spodbujamo. Vredo, ja. Da imajo čisto posebno taktiko. A so zabavne? A so zabavne? Ja, ja. Pa zato so igre, ne? Ja, to igre so dobre. Tak mora biti še več, bi mogo biti več igre, ne? To je premalo tega, ne? Se dogaja, ne? A navijate kaj? Ja, se normalno. Ja, za Brezen, če sem Brezen, čem zdaj ne. A tako, nismo vedeli. In ker tudi pri drugih nismo na zunaj ugotovili, v kateri kraj sodijo, smo spraševali še naprej. Za koga pa? Za Ožbalt. Ja. Za vse. A ja. Ne, vse eno, kjer je bolj, glavno na to igre. No, to je pa lepo slišati in takšno mnenje gledalcev je prav gotovo vzpodbuda za vaške igre v občini Podvelka prihodnje leto. Letošnji koroški turistični teden v Črni na Koroškem združuje kar 88 prireditev, med katerimi se za vsak okus najde nekaj primernega. V torek zvečer so na svoj račun prišli ljubitelji slovenske narodno-zabavne glasbe, saj se je odvijalo tradicionalno srečanje harmonikašev. Očitno so zvoki polk in valčkov v Črni priljubljeni. Saj so v prireditveni šotor privabili lepo število obiskovalcev, katerim se je pridružila tudi županja občine Črna na Koroškem Romana Lesjak.
črnjanski harmonikaši vsako leto znova pripravijo prijetno zabavo tukaj v tem šotoru. Prireditev je predvsem zabavnega značaja, hkrati pa pomeni neko vrste druženja vseh harmonikašev tukaj v Mežiški dolini. Tako da se nam zdi prav, da jo podpremo, saj prijateljstva nikoli ni preveč in medsebojne vezi tukaj, pa če tudi so na glasbeni ravni, so vedno pomembne. Organizacijo srečanja so tudi letos, kot vsako leto, zaupali v roke Društva harmonikašev Črna, ki pod vodstvom Rudija Pogladiča deluje v okviru kulturnega društva Franc Piko Črna. Ja, to smo res zelo zadovoljni, fejst zadovoljni, že res leta prirejamo srečanje harmonikašev. Sigurno na koncu se še nam kak ansambl pride zravno, drugač pa koj iz cele Slovenije, no, večinoma z Koroške, pridajo harmonikaši, mladi, starejši, pač različni, tako da smo zelo zadovoljni z obisko, pa z, tudi z tam mladim, vse ste sami lahko videli, kajk tam mladih špila, tako da je res, smo prezadovoljni. In kakšno je vzdušje ponavadi na srečanju harmonikašev? Jaz mislim, da je vzdušje vedno prijetno, ljudje pridajo sem, radi poslušajo harmonikaše, predvsem mlajše, kar pomeni, da bodo nekoč postali dobri glasbeniki. Mislim, da so z današnjo predstavo pokazali vsi nastopajoči, da imajo glasbo radi in da jim harmonika veliko pomeni. Ne nazadnje je harmonika pravzaprav zdaj nekako kar aktualen inštrument. Imate tudi vi radi? Lahko rečem, da sem sicer bolj na rok, ampak tudi harmoniko rada poslušam. Ja, super, vse ste sami videli. Nobed ne gre domu, vse je polno, tako da je res vzdušje. Super, ena, še zdaj boj naprej spet špilal, se rekli, bomo še kar črna muzika, harmonke. Za Tino Mazi tako veta, da nabijamo, kaj ker se da, harmonkar je črjanski. Drugače pa spremljamo, kaj ker se da, ko pride, ko kaj ker se da. Vzdušje tudi letos ni bilo kaj drugačno. Srečanje je bilo veselo, sproščeno in zabavno. Črnjanskim harmonikašem so se na odru pridružili tudi harmonikaši iz Koprivne, Mežice in Ravna na Koroškem. Po Črni pa so cel večer odmevale pesmi in venčki. Od Polke do Valčka slišali smo skladbe Otoček sredi jezera, Naroble, Ko dolini tihi in mnoge druge. Nismo pa poslušali samo narodno zabavne glasbe. Prisluhnili smo tudi pesmi Mama Mia skupine ABBA. Koliko harmonikašev pa se je danes zbralo v Črni? So bili to samo z Koroške? Ja, večinoma z Koroške, ja, večinoma. Rekel, okoli 30-40, tak, ja, nam tek točno ne vem. Samo dojst jih je, bo dojst. Proti pričakovanju, samo res vsak zadnjo minuto ali pa zadnje pol ure. Tak da smo res zadovoljni. Pa tudi gostišče Lunder nas časte z malce, z hrano, tak da hvala vsem, županja, znam, sodeluje mi z županje. V 15 točkah se je torej predstavilo ogromno talentov, ogromno mladih, ki so z nasmehom raztegnili svoje mehe. Ja, igrat smo prišli, ker smo bili povabljeni, pa smo jim prišli za igrat. Črjanski so nas povabili. Malo me je bilo strah, drugače pa je bilo zanimivo in uživala sem v igranju. Super sem se imel na odru. Meni je bilo zelo super. Tudi zelo super. Kaj pa si zaigrala? Dve pesmi in sicer Ti nisi taka in Ti si jedina. In zakaj vsi ti mladi harmonikaši tako zelo radi igrajo? Mene je Adi me je prisilil, da ne moram igrati. A pa rad igraš? Ja. Pa ti? Mene je bratranec navdušil in sem začel špilati. Jaz pa zato, ker mi je veselje igrati harmoniko. Ker igrati tudi moj bratranec in moj oče. In ker igrajo z veseljem, jih tudi vsi radi poslušamo. Vsi ti talenti so napolnili prireditveni šotor in ko so raztegnili svoje mehe, so ustvarili prijetno in sproščeno atmosfero.
Zaradi tega izjemnega vzdušja pa se gostje vračajo na srečanje harmonikašev. Ja, v redu so. V redu. A, odlično, ne, kaj? Muzikanti so v redu. A lepo igrajo? Lepo, lepo. Ste bili že kdaj prej tukaj? A, ja, jaz sem bil že na 9. turističnem tednu to. Fajn. Odlično, fajn je. Vsako leto jih poslušam. Nikoli ne spustim, če drugo prireditev, vse te ne. A ne? Vse je bilo v redu. Super. A si bila že kdaj prej tukaj? Vsako leto sem tukaj. In takšnih, ki prihajajo vsako leto, je bilo zelo veliko. Društvo šoferjev in avtomehanikov Podvelka letos v okviru občinskega praznika praznuje svojo 60-letnico delovanja. Ob tem so pripravili slovesnost, na kateri so podelili tudi jubilejna priznanja, načrtovane parade skozi Podvelko pa zaradi hude nevihte žal niso mogli izpeljati. Ker je parada članov Združenja šoferjev in avtomehanikov Podvelke ob njihovi 60-letnici zaradi nevihte odpadla, so jubilanti s svojimi gosti in prapori prikorakali le skozi šotor do prireditvenega odra. Na srečo pa ni odpadla jubilejna slovesnost, na kateri je župan občine Podvelka Anton Kovše najprej poudaril velik pomen tega združenja za občino Podvelka. Ja, združenje šoferjev in avtomehanikov kar veliko pomeni in to predvsem, ko otroci grejo v šolo, se pravi v začetku septembra in pa seveda tudi imamo vsako leto to kolesarjenje z sosedno Avstrijo in takrat tudi pomagajo. Včasih je pa to društvo bilo zelo dejavno, saj so imeli tudi izpite čez in rekel, tudi svoj MDM so imeli, s časom je pa to seveda tudi razpadlo. 60 leti seveda ni kratko obdobje in člani Združenja šoferjev in avtomehanikov Podvelka so ponosni na svoj visoki jubilej. Mislim, da naši najstarejši člani bi kar znali marsikaj povedati, kar se je v teh letih dogajalo in da so tudi ljudje kar zadovoljni z nami, kar jim tudi včasih pomagamo, naprimer v prometu, v prvi šolski dnevi, ko se grejo otroci v šolo, da jim pomagamo čez prečkati ceste in tiste križišča, ki so najbolj pomembna, potrebna in nevarna. Tako da skratka mislim, da naše združenje, kar ena taka 60-letnica je kar ena dolga doba, ko so naši najstarejši člani kar ponosni na tako dobo. In enega najstarejših članov smo seveda povprašali, kako se kaj spominja začetkov delovanja tega društva. Gospod Franc Dajčar je namreč član v Združenju šoferjev in avtomehanikov Podvelka že dolgih 56 let. Pač začetek, ne? Ni nas bilo še veliko in večina tistega nobenega več ni. Rebaniki so bili tu dobri organizatori, je bila šola za poklicne, za materije pa za poklicne voznike. Na izlete smo hodili, parade so bile, avtošola je bila, izpit so organizirali, izpite, zelo dobri organizatori, Vrčko, Rebeniki, Čas. A se vam zdi, da je to združenje pomembno? Ja, zelo v redu. In da je zelo pomembno, smo večkrat slišali tudi na tej prireditvi, na kateri so jubilantom in občinama Podvelka in Radlje ob Dravi podelili tudi priznanja Združenja šoferjev in avtomehanikov Koroške regije. Jubilanti pa so prijeli tudi priznanje Združenja šoferjev in avtomehanikov Slovenije, ki jim ga je podelil podpredsednik Milan Pečnik. Kako so pravzaprav nastala to vrstna združenja? Ja, 60-letnica pomeni to, da so pred 60 leti in eni malo prej, eni malo poznaj, začeli ustanavljati združenja, ki so bila pač malo številčna po podjetjih prevozniških, ker so bila malo drugačna, večja prevozniška podjetja, pa manjih je bilo. In potem je preraslo to v večjo število, no, pa smo pa organizirali iz teh malih združenj ena večja združenja v občini. Ko so se pa občine razdelile, smo pa združenja
za več občin eno združenje. In v teh združenjih se imajo prav fajn, smo izvedeli. Tako je v začetku prirejamo kak šoferski slalom, pol imamo na primer čez leto kakšen piknik ali izlet, pa tudi kolesarjenje. In tako da, skratka, nekaj se dogaja. In ker se zaradi nekaterih bolj dogaja, kot zaradi drugih, so tem prvim, torej aktivnejšim in tudi dolgoletnim članom, jubilanti podelili posebna priznanja. Da pa je imela slovesnost tudi pevski pridih, so poskrbeli ožbalčki pobi, ki zapojejo tako, kot znajo, ubrano. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, to so bili koroški dogodki. Ostanite še naprej v družbi Koroške regionalne televizije. Nasvidenje. Je tudi vaš dom za tohe oprašen in plesnil? Privoščite svojemu domu bolj zdravo rešitev. Mik okna z edinstvenim prezračevalnim sistemom Mikrovent, ki vaš dom napolni svežim in čistim zrakom tudi ob zaprtih oknih in brez izgube toplote. Mami, res diha. Kaj diha? Okna. Zdravo udobje, ki ga lahko privoščite svojemu domu in najdražjim. Mik, okna, ki dihajo.